Luka, malce sem pogledal po arhivih, mislim, da so Domžale nazadnje Maribor premagali na domačem igrišču leta 2008, če se ne motim, še naprej ostajajo trn v vaši peti. No, če bi šli gledati statistiko Maribora, z marsikatero ekipo bi našli podobne zadeve. Je pa vsekakor ta tekma danes nekaj oddaljena od tega, kar smo si želeli prikazati. Prvih 45 minut smo bili neproduktivni, zelo pasivni, tudi malce oziroma ogromno strahu, nismo si upali nobene žoge odigrati. Seveda vtis je boljši v drugem polčasu, obžalujemo močno moment, ko smo se vrnili v tekmo in v isti sekundi izpustili to zadevo. Tako da je precej težko sprejeti poraz, čeprav smo v samih 90 minutih premalo krat bili na ravni, na kateri smo nekaj kol nazaj bili, da bi lahko proti Mariboru konkurirali. Imeli ste dober nos z menjavo Šišića, ki je danes doživel debi in podal v zadetku? Mislim, ni z moje strani neka neko prava odločitev, pač igralci to pokažejo, dajejo in to moje odločitve niso neki direktni faktor, predvsem se treba seveda zahvaliti fantom vseeno na predstavi, ker so si močno želeli zadeve osvojiti in narediti pravo tekmo, pa nam ni uspelo, ampak je bilo pozitivno, da smo se uspeli vrniti v tekmo v končnici, nažalost pa nismo dokončali delo. Tekma proti Celju, en komentar oziroma eno napoved me zanima še. Mi smo zaključili zdaj nekako s tretjim delom tega prvenstva, prihajamo v zadnji nekako šprint, nam nič drugega ne pomaga kot pa zmaga proti Celjanom, da zopet zalaufamo mašino in pozabiti seveda na dogodke na današnji tekmi, malo pridobiti nazaj neke svežine, nekaj igralcev, da se vrne, da zopet lahko z malo večjim kadrem obratujemo, ampak tukaj bodo proti Celju, upam, pike ostale doma. Ledin, najprej me zanima en komentar tega srečanja proti Mariboru, poraz 1-1. Pa dobro, izgubili smo 2-1. Dobro, izgubili smo 2-1 proti najboljši ekipi v ligi. Igrali smo dobro, prvi gol smo prejeli po smoli. V drugem polčasu smo se vrnili v igro, a kmalo zatem prejeli še drugi gol in to je bil naš konec. Igrali smo dobro, tudi Maribor je odigral dobro tekmo. Izgubili smo, kaj narečem, malo so tudi imeli sreče. Gremo naprej, glave gor, liga še vedno traja. Vaš debi v prvi ligi in takoj podaja za zadetek. En komentar tega. Moj debi je prišel proti Mariboru. Prišel sem v igro in stvoril, kar je trener od mene zahteval. Podal sem za gol. To se zahteva od igralcev, ki pride v igro, da nekaj spremenijo, nekaj morajo storiti. Še ena napoved naslednjega srečanja. Pa sad proti Celju igramo. Zdaj igramo proti Celju, verjamem v zmago. Želni smo igre in nogometa in upam, da nam bo uspelo zmagati. Nadam se, da ćeš pobijeti. Ante je zmagal v Domžalah. Trdo srečanje v zmagoviti gol v drugem polčasu. Zanima me en komentar. Ja, mislim, da smo danes odigrali v Domžalah dobro tekmo. Da smo bili prvi polčas neprimerno boljši nasprotnik, ali se nasprotnik v bistvu ni priigral popolnoma ničesar. V drugi polčas smo šli, bom rekel, malo ležerno, ampak kljub temu smo imeli dovolj priložnost, da bi tekmo zaključili že prej, ampak enostavno včasih je kljub ogromnemu trudu, ogromnemu vložku delu žoga enostavno ne gre v gol. Skoraj smo bili zaradi tega kaznovani, ker je Domžale praktično z ene priložnosti ali po priložnosti doseglo tale izenačen zadetek. Hvala Bogu, da smo odgovorili zelo, zelo hitro in mislim, da smo danes zaslužili 3 točke. Tudi taktična menjava postavitvi je bila v drugem polčasu videti. Ja, mi smo se postavili tako glede na nasprotnika, videli smo, da je nasprotnik v drugem polčasu krenil dosti bolj ofenzivno. Primerno temu smo odreagirali in zaradi tega tudi imeli toliko priložnosti prostora v napadu. Enostavno Domžale je odigralo dobro srečanje, enostavno ekipa, katera ima prihodnost, ampak mi imamo svoje cilje, gledamo sami nase in danes smo z temi 3 točkami zelo zadovoljni. Tekma z Avarčom, vedno zanimiva, lokalni derbi nekako, če lahko malce oriševa to zadevo. Ja, najprej moramo prespati tekmo z Domžalami, bom rekel, potegniti nekakšne ali ne, kaj smo delili dobro, kaj smo delili slabo, je bilo ogromno dobri stvari.
Zavrč je pa ekipa, katera igra na svojem stadionu zelo, zelo trd nogomet. Enostavno publika, kljub temu, da bom rekel navija večinoma za Maribor, ampak je na tisti tekmi neprimerno na strani domačih, tako da nas čaka eno zelo, zelo trdo srečanje, v katerem bomo morali biti 100%, če bomo želeli poiskati pozitivni rezultat. Mitja, trdo srečanje tukaj v Domžalah, zmaga 2-1 je vaša, zanima me najprej en komentar srečanja. Ja, pričakovali smo težko tekmo, Domžale po mojem ko so igrali zelo lep nogomet, z novim trenerjem so totalno spremenili tudi način igra in smo je, da bo težka tekma. Tudi ta ritem sreda sobota, malo se psihično izprazneš, za nami je bila ena težka tekma z Gorico in smo prišli Domžale po 3 točke, oni so imeli tudi svoje cilje, ampak hvala Bogu na koncu mogoče, ajde, če gledaš, da smo dali zadnji gol, mogoče malo sreče, ampak glede na celotno srečanje smo zaslužili te 3 točke. Ja, ne dosegate ravno veliko krat golov, zato moramo pokomentirati tega zmagovalnega. Ja, malce, vse, kot ste videli, ni bilo nekaj veselje, zato ker sem bil razočaran, ker jaz sem bočni branilec in prva moja naloga je, da ohranim mrežne dotaknjene, tako da pri tistem golu sem malce zaspal, ampak hvala Bogu se je obrnilo, Cvijanović mi je odložil žogo, udaril sem, kot pravim, pri vsakem golu mora biti nekaj sreče, zadev sem v malo mrež, zato tam je golmano najteže braniti, ne. Še eno, komentar srečanja proti Zavrču, naslednja tekma. Ja, Zavrč igra proti nam vedno tekmo življenja, igrišče je malo manjše, publika je naelektrena, ti stojijo skoraj v out liniji. Treba se prvo dobro regenerirati ta 2 dni in pol možemo skovali plan. Prvo pa še pogledamo danes, ko bi ostale tekme, mi smo svoje naredili, zdaj čakamo naprej. Ne.